Gal, po prvi etapi, kakšni so občutki? Ja, zelo dobri. Včeraj je bila kar težka etapa, razgibana in tehnična, ampak smo srečno prišli v skupini. Danes je zelo podobna etapa, mogoče malo lažja. Verjetno imate načrte prav tako bek, kot je bil včeraj. Vem pa, da ti čakaš na kraljevsko etapo, kjer so pa verjetno cilji višji. Ja, tako za nas je zelo pomembno, da smo vsak dan v begu. Vemo, to se predvaja po televiziji, tako se pokažemo. In zame je cilj, da varno pridemo v skupini, brez hujših zapletov, brez spacov, brez izgub časa. Tako da v soboto se bo pa potem odločilo. Do zdaj imaš za sabo že zelo v bistvu pestro in pa zelo uspešno sezono. Bo po dirki po Sloveniji kaj počitka? Ja, po dirki po Sloveniji imamo še državno prvenstvo, potem dirko po Avstriji, pa malo odiha na morju. Vem, da si nekako, ti vsi želimo belo majico, ne? Sam pa nisi najbolj v bistvu. Ne ciljaš samo na belo majico, je tako? Ja, mene zanima predvsem dobro etapno uvrstitev, ker vemo, da Slovenija je zelo močna dirka in da se tukaj pokažeš med prvimi, je velik uspeh. To je sigurno odskočna deska za naprej. Vem, da te čaka Tour de l'Avenir, kjer predvidevam, da tudi želiš iti po poti naših najbolj uspešnih. Pa to ti je verjetno tudi cilj sezone, ali ti je cilj sezone, ki je drugi, mogoče državno prvenstvo? Ja, na začetku sem si obkrožil kar nekaj dirk. Nekaj sem jih zelo dobro odvozil. Tour de l'Avenir je pa itak največja dirka za mlade, tako da tam želim biti najbolj pripravljen. Kaj meniš pa zdaj o zdajšnjih uspehih? Si jih načrtval? Si upal sanjati o tem, da boš tako uspešen? Ja, zadnji mesec sem bil res v dobri formi in dobro sem skoristil dobre noge in dobro dirkal.